Območna revija odraslih pevskih zborov, ki se je zgodila v petek 26. marca v Rogatcu v gradu Strmol, je postregla z izvrstnim in kvalitetnim programom. Slišali smo lahko ljudske pesmi, pesmi liturgičnih besedil in pesmi znanih slovenskih in tujih avtorjev. Veliko število poslušalcev je le še potrdilo, da so podobni dogodki več kot dobrodošli na tem območju. In morda si lahko nadejamo, da bomo kmalu zopet priča kakšnemu podobnemu dogodku. Vabim vas, da do konca prisluhnete pesmi, ki jo je že davnega leta 1966 na pesmi Evrovizije v Luksemburgu odpela Beata Oproš in zasedla odlično sedmo mesto. Avtor skladbe je Mojmir Sepe, izvaja jo pa mešani pevski zbor kulturnega društva Anton Stepancioza iz Rogatca s porovodkinjo Mihaelo Pihler. Thank you.